Ej, folk, ful vas mi je poslalo novico, da je Norma Brščič, ki sem jo komentiral na začetku leta, s svojimi izjavami izpolnila kriterije za pozivanje k diskriminaciji. Če se kdo ne spomne, so bile to njene najbolj pikantne izjave. Ne vem, da bi pa njega nekako tako zmerjal, naprimer, da bi mu rekel, ne, mogoče smrdljiv, negroidni buzerant. Mogoče zato, ker so črnci leni in neumni in si pač ne znajo urediti držav tako, da bi funkcionirale. In zaradi teh izjav je zagovornik načela enakosti ugotovil, da so tako Norma kot televizija, ki jo je predvajala, kršili prepoved diskriminacije. Mimo grede, kaj ste vedeli, da je prav služba nekoga v Sloveniji biti zagovornik načela enakosti? Jaz ne. Kar malo bizarna služba, kaj ni? Tip niti ni zagovornik enakosti, ampak zagovornik načela enakosti. Res ne zveni, kot da ful neki verjame v to, kar dela. Si mislite, da bi v tovarnah zamenjali službo za zagotavljanje kakovosti, službo za zagotavljanje načela kakovosti? Ej, kaj so vsi tej kosi narejeni tako, kot bi mogli biti? Načeloma. Lahko bi pol uvedli še eno novo službo, zagovornik načela drugačnosti. Jaz takoj kandidiram. Wow, ne moreš kar reči, vse ženske so lepe. Bodimo iskreni, ene so lepe, ene so okej in ene so grše kot Fiat Multipla predelana za voziti gnoj. Dovolj tega enačenja. V glavnem, zagovornik načela enakosti je zapisal. Voditeljica je s svojimi trditvami ljudi razvrstila na podlagi njihove osebne okoliščine rase, jih vrednostno razdelila in ob tem podala jasno sporočilo o manj vrednosti temnopoltih ljudi. Se opravičujem, ampak to pa preprosto ni res. Ona nikoli ni trdila, da so temnopolti ljudje. Ne, ampak vse drugače štekam, da je s tem, kar je govorila, hotla načrtno razpisati ljudi, ampak pa kaj? Ni dovolj, da sami rečemo, ja, okej, to je bilo kar glupo. Rabimo res zagovornika načela enakosti, da se to odloča za nas? Mislim, kar se mene tiče, je cela ta ideja zakonov proti diskriminaciji malo nesmiselna, ker ne doseže nič koristnega. Če nekdo recimo noče zaposlovati neke manjšine, naprimer Eskimov, jih tudi s temi zakoni zelo verjetno ne bo. Edino, kar se v resnici zgodi, če prepoveš, da to napiše na oglas za službo, je, da bo kakšen Eskim po nepotrebnem hodu na razgovor. In ne samo to, ampak tudi če kdo ni rasist, bo prav zaradi teh zakonov rajši zapustil nekoga belega. Ker drugače, če se izkaže, da ta oseba pač ni kul kot delavec in mu da odpoved, zdaj riskira, da dobi kakšno tožbo, da ga je odpustil zaradi diskriminacije. Dejansko je zaradi teh zakonov bolj tvegano zaposlovati manjšine. Pa malo preden sem šel ta video posnet, je prišla ven še talje zanimiva novica. Zagovornik enakosti o pogoju PCT. Morda je krivično, ni pa diskriminacija necepljenih. Biti cepljen ali ne, je stvar izbire, je izpostavil. Ja, in kaj, če je stvar izbire? Veš, kaj je tudi stvar izbire? To, če imeti otroka. Potem, če jaz v podjetju ne zaposlujem nosečnic, to tudi ni diskriminacija, ker so se tudi same odločile, ne? Pač malo se mi dozdeva, da lahko te zakone proti diskriminaciji kar malo obrneš, kot ti paše v resnici. In tudi, če se kdo od vas strinja s tem, kako se jih uporablja danes, ne preveč računati na to, da se jih bo tako uporabljalo tudi v prihodnosti. Ampak najbolj pa mi je pri tej zadevi z Normo dal misliti ta del izjave za javnost. Miha Lobnik, zagovornik načela enakosti: svoboda izražanja je pomembna ustavna pravica. Zavedati se moramo, da svoboda izražanja ni neomejena. Sorry, če sem malo pikolovski tukaj, ampak če je svoboda izražanja omejena, potem svobode izražanja ni. Pač, kolega, glej, izražanje je lahko svobodno ali pa omejeno, ne more biti oboje. To je kot da bi zelo tu punco kot tevara s tremi tipi in ona bi rekla, ne, jaz sem ti zvesta. Moraš se samo zavedati, da moja zvestoba pač ni neomejena. Ne, draga, mislim, da je vse, kar se moram zavedati, da si očitno cipa. Ker fora svobode izražanja naj bi bila lih v temu, da ščiti ljudi, ki izražajo nepopularna mnenja. To, da rečeš, da so vsi v redu in da vse štima, ne rabi neke zaščite, ker itak ne bo nobenega zmotlo. Zaščito rabijo heretiki in disidenti, ki govorijo stvari, ki so večini neprijetne za slišati. Reč, to pa treba ustaviti, ker je za nekatere že čisto neprimerno in žaljivo, komplet zgreši poanto svobode izražanja. Kot da bi imel bremze za avto, ki delajo vedno razen pri velikih hitrostih. Ne, lih takrat bi bilo fino, da primejo. In še vedno se mi zdi, da je Norma takrat tresla gluposti v videu, da bi se ljudje jezili, ampak ne vidim razloga, zakaj bi to moglo biti zakonsko prepovedano. Po eni strani, ker se mi ne zdi prav, in po drugi strani, ker če folk neh govoriti gluposti na internetu, pol jaz malo ostane brez službe. In to je to za danes. Če bi radi podprli mojo svobodo izražanja, postanite člani mojega kanala in tako podprite to, kar počnem. In pa seveda, lajkajte ta video, če bi jih radi še. Ajde!